politične karikature je bila nekje v zadnjem obdobju prejšnjega sistema, je postala vedno močnejša. Ne? Prejšnji režim je začel najprej tolerirati humor. Ko znotraj humorja je najprej začel tolerirati karikature. Ne? Moč karikature je lahko tudi to, da je malo dvosmiselna. Ne? V bistvu je šibala mogoče včasih tudi kake telesne karakteristike karikirancev. Ne, mogoče tudi zaradi tega, ker se znotraj same oblasti niso bili več enotni, ne, so se tudi drug drugmu malo nasmihali in jim privoščili, če se jih je karikaturist privoščil. Ne. Z Tomota se spomnim, da je že sam, še pridan je bil, mislim, da Ivo Štandekar, urednik za strip in ilustracijo, da je sam poskusil pridati na Mladino, ker sem izdel dober medij za to, kar on počne, in da so ga zavrnili celo prvič, ne, v svoji neznanski modrosti. In po enem kratkem obdobju, parih mesecev, sta se zmenila, da bi Tomo, da bili so en tak mali strip, v katerem bi lahko komentiral aktualno dogajanje. Mislim, da je bil vzor Charlie Brown. In tako je potem nekako nastala Diareja, ki je imela tudi risarsko več faz,